Predstavljamo vam prvi zares samopostavljivi žerjav, Vicario OMV 350 SR. Vicario OMV 350 SR v gradbeništvu predstavlja novost oziroma pravo malo revolucijo. Gre namreč za tehnično dovršen žerjav vrhunske kakovosti, ki ima lastno podvozje in je popolnoma samostojen. Je zelo okreten in kot tak odlična izbira tudi za težko dostopne terene in lokacije. Njegova največja prednost je izjemno hiter proces montaže, pri katerem je potreben le en sam človek. Odlikuje ga tudi možnost hitrega niveliranja s pomočjo hidravlike. Preprosta montaža in demontaža žerjava omogoča velik prihranek časa, kar je ključnega pomena pri selitvah, ki z njegovo uporabo postanejo enostavne in predvsem zelo učinkovite. Žerjav Vicario OMV 350 SR je radijsko voden, kar pomeni, da ima upravljalec veliko svobode pri gibanju. To mu omogoča vodenje žerjava iz najbolj varne in pregledne lokacije. Montaža je res zelo enostavna in v optimalnih razmerah zaključena v manj kot eni uri. Še ena prednost tega žerjava je, da je opremljen z lastnim električnim generatorjem in zato neodvisen od električnega priklopa na gradbišču ali objektu. Generator se lahko prižiga in ugaša z istega daljinskega upravljalnika kot pa sam žerjav, kar upravljalcu prihrani ogromno časa in energije. Elektromotori so gnani prek treh frekvenčnih regulatorjev, ki skrbijo za mehke zagone in izrazito natančnost dvigov. Poglavitne prednosti mehkih zagonov so povečana natančnost, majhne obremenitve električnega omrežja ter manjše obremenitve na celotnem pogonskem sklopu. Možen je za okolje bolj prijazen način delovanja, priklop na obstoječe električno omrežje, ki je lahko eno- ali trofazno. Za vožnjo v cestnem prometu se žerjav lahko priklopi na prikoličar ali sedlasti vlačilec. Žerjav Vicario OMV 350 SR ne potrebuje dovoljenja za izredni prevoz. Žerjav je sodoben, primeren za vse, ki želite delo na gradbišču optimizirati ter s tem prihraniti dragocen čas tako sebi kot vaši stranki. Izkazal se je kot odlična izbira za delo na različnih gradbiščih in raznovrstnih projektih ter tako pridobil redne, zveste in zadovoljne naročnike. Sem Darko Potočar iz podjetja Potočar d.o. Ukvarjamo se z tesarskimi deli, krovsko-kleparskimi, izolativnimi deli in pa vzdrževanjem objektov. Delujemo od leta 1982. Mi ta dotični žerjav trenutno imamo postavljen na šestem objektu v roku 2 let. Uporabljamo ga kljub svojem lastnem hijabu z dolžino roke 24 metrov. Uporabljamo pa žerjav izključno zaradi njegovih prednosti. Razbremeniš delavce zaradi prenosa tovora, ker je doseg bistveno boljši kot na hijabu. Pokrivaš kompleten objekt, ki ga s hijabom zelo težko za 24-metrsko roko. Boljši doseg in pa je samozadosten. Ima na sebi agregat, ker večstanovanjski objekti v Sloveniji nimajo dovolj močne in pa primerne elektrike za uporabo žerjavov. Ta ima svoj agregat in je popolnoma samostojen. Ne potrebuje elektrike, ne potrebuje gradbene omarce, nobenih soglasij, nobenih dovolenj. Pravljanje pa zelo enostavno. Ta žerjav nam je izredno pogodil, ker je enostaven za prevoz, hitra postavitev, s tem so se tudi stroški montaže bistveno znižali, kot pri klasičnih žerjavih in pri naših poskusih, kako čim lažje in čim hitreje delo opraviti, nam je daleč najbolj ugodna varianta s tem žerjavom. Cena je ugodna, je pa to namenjen žerjav za kratkotrajna dela, kar tudi krovsko-kleparska ali pa tesarska dela so. Cena montaže in demontaže je pa primerna za take kratke najeme. Žerjav nam je veliko pomoč, poskusili smo mrskaj, z njim smo bistveno hitrejši, lažje delamo, šparamo delovno silo in si ne predstavljamo več dela brez uporabe
tega ali podobnega žerjava. Bistveno olajša delo, bistveno hitrejši smo in bistveno manj se uporabljamo fizične sile. Žerjav je top. Za dodatne informacije, svetovanje in naročila nam pišite na info@klancer.com ali pokličite na 031-210-666. Z veseljem vam bomo pomagali poiskati za vas in vaš projekt najboljšo rešitev. Klancer Žerjavi. Desna roka učinkovitih gradbišč.